Nogometaši Kopra, ki sedaj igrajo pod taktirko novega trenerja Slaviše Stojanovića, so četrtfinalni dvoboj slovenskega pokalnega tekmovanja odigrali v Slovenski Bistrici. Drugoligaško zasedbo KTM Impol Bistrico, ki jo sklopi vodi Robert Pevnik, so premagali z 2-0 in se tako vrstili v polfinale pokala Slovenije. Res je, pričakovali smo, da ne bo lahko. Poznam trenerja, poznam njegovo filozofijo, vem, kako pripravlja svoje ekipe, posebej na domačem igrišču. Malce tudi ponagajal veter, ne ravna površina, ampak kljub vsemu. Vedeli smo, da bo težko, občutili smo na svoji koži, da ni lahko. V nekaterih momentih, predvsem v začetku drugega polčasa, smo imeli tudi nekaj sreče, se domačin imel izredno priložnost. Tako da, ampak v pravem trenutku smo zadeli, potem še enkrat in mirno potem pripeljali tekmo do konca. Varovanci trenerja Roberta Pevnika so pred več kot 1000 gledalci dobro parirali renomiranemu nasprotniku. Imeli so priložnosti, kateri bi lahko spremenili začetni rezultat. Vse do 70. minute so imeli vozovnico za napredovanje še vedno aktivno. Vendar pa je takrat v športnem parku v Slovenski Bistrici udarila bratska naveza. Deni in Tomi Jurič za vodstvo Kopra z 0-1. Kot se je na koncu izkazalo, je bil to tudi usodni trenutek za slovo Bistričanov v četrtfinalu tega prestižnega tekmovanja. Najbolj me veseli, da je Koper ni imel odgovora na našo agresivnost, da jim nismo pustili iznesti žogo, smo bili zelo agresivni, normalno, da kdaj jim je to uspelo zaradi individualne kvalitete, ampak na koncu pa smo imeli več priložnosti. Oba zadetka na tekmi sta padla v zadnjih 20 minutah igre, ko sta gola za zmago dosegla Tomi Jurič v 70. minuti in v 85. minuti iz prostega strela Denis Popovič. Vedeli smo, da bo težek nasprotnik. Še enkrat čestitam na zmago in želim jim prvenstvu vse najboljše do konca. Kar se tiče same tekme, ja, priložnosti na obe dve straneh. Malo tudi igrišče ni dovolilo dobre igre, ampak na koncu mislim, da so lahko tudi navijači zadovoljni. Videli so dva lepa zadetka, priložnosti na obe dve straneh, lepe obrambe tako našega kot domačega vratarja. Mislim, da je ena lepa tekma. V prvem polčasu so na začetku pobudo prevzeli gostitelji, ki so brez sramu zapretili metodo Jurharju. V glavni vlogi pa najboljši strelec druge lige z 12 goli Stanislav Krapuhin in Nejc Bračko. V 6. minuti Erjavšek zmagovalec odbobojo s Filipejem. Matondo poizkuša v 10. minuti za goste. V 25. minuti Filipe ogreva dlani Erjavšku. Do konca polčasa še 2 poizkusa Tomija Juriča. V drugem polčasu, ki sta ga zaznamovala zadetka in menjave na obeh straneh, je krasno priložnost zamudila naveza Bračko Jelen. Vse pravim, priigrali smo si priložnosti, ta je bila tudi ena izmed lepih situacij, ampak to zdaj po tekmi je težko govoriti v tistem trenutku. Ja, lahko bi zaključil, jaz sem se odločil za podajo, sem videl, da je soigralec Jaša v boljšem položaju, kot sem bil sam in žal škoda, da nismo zabili iz te situacije, bi bila tekma čisto drugačna. V nadaljevanju je poizkusil El Monsuri. 3 minute za njem pa Jaša Jelen. V 70. minuti 0-1 Tomi Jurič. Menjave v domači zasedbi so še stopnjevale pritisk proti golu gostov. V 85. minuti pa prosti strel za Koper, ker je svoje mojstrstvo z Evrogolom potrdil Denis Popovič za vodstvo 0-2 in zmago za polfinale slovenskega pokala. Lepo je to, da smo živi na obeh frontah, in v pokalu in v prvenstvu. Pokal je en maraton, še dosti tekme do konca. Upam sam, da bomo vsi fanti do konca zdravi in da se bo na koncu veselili Evrope. Upam, da tudi na koncu z osvojitvijo pokala. V zadnji minuti bi lahko Brin Horvat dosegel tudi častni gol za gostitelje, vendar je bil Metod Jurhar na pravem mestu.
kar se tiče tekme, ne morem znebiti občutka, da si tega poraza nismo zaslužili. Imeli smo res eno 100% priložnost, nažalost je nismo izkoristili, gostje pa so pač zadeli 2 gola po nekih individualnih kvalitetah oziroma kakovostih, tako da mislim, da si tega danes res nismo zaslužili. Pokalni obračuni so tudi nepredvidljivi, zato ima to tekmovanje še poseben status. Pokal ima neko svojo dimenzijo, ni kot prvenstvo, vsak lahko vsakega premaga. Tako da mi smo upali na to, da se bomo srečali z čim več prvoligaši, ker te tekme nam tudi ogromno pomenijo za naprej v karieri. Lahko se nekaj naučiš, tudi v porazu. Tako da upam, da še bo več takih tekm, pa upam, da bomo tudi v prihodnje v pokalu prišli čim dlje, pa se nekako pisali v zgodovino tega kluba. Bistričani so pred 2 letoma že igrali v polfinalu pokala Slovenije, ko jih je z 1-3 izločil Maribor. Letošnji poraz v četrtfinalu s Koprom pa jim klub izpadel, kaže, da so na pravi poti. Sedaj bodo vso energijo usmerili v prvenstvene obračune, ker jih čaka še zanimiva nogometna pomlad.